Preprečevanje in ustavljanje medvrstniškega nasilja. Sodelovanje staršev je ključno. Medvrstniško nasilje je ciljno usmerjena, praviloma ponavljajoča se uporaba ali hujši enkraten dogodek telesnega, psihičnega, spolnega in ali materialnega nasilja ene osebe ali skupine nad vrstnikom, vrstnico, vrstniško skupino, med katerima oziroma katerimi je moč neenakomerno porazdeljena. Medvrstniško nasilje se lahko dogaja v šoli, izven šole, v živo ali in na spletu. Medvrstniško nasilje niso vsa vedenja, ki na prvi pogled morda delujejo kot medvrstniško nasilje, naprimer grobe igre, ki vključujejo fizični stik. Za medvrstniško nasilje ne gre, ko gre za pomoč enakovredne otroke in mladostnike oziroma mladostnice, torej med njimi ni neravnovesja moči, niti fizičnega, niti psihičnega. Ko vrstniki in vrstnice ne želijo namerno povzročiti škode drugemu.